Naziv naj učiteljice dodiplomskih študijskih programov na DOBO fakulteti me navdaja z izjemnim ponosom in hvaležnostjo. Tudi zato, ker študente dojemam kot zelo kritično javnost in sem prepričana, da zmeraj povedo to, kar mislijo, izrazijo svoje mnenje in znajo biti tudi kritični. Znajo pohvaliti in znajo pograjati. Zato mi ta naziv pomeni še toliko več. Dojemam ga kot nagrado za moje predano minulo delo, za ves trud in energijo, ki jih vlagam v priprave na izvedbo posameznega predmeta, in to je dokaz, da tak trud na koncu obrodi sadove. Sama trdim, da je komunikacija skoraj vse. Že več kot 20 let učim po podjetjih in organizacijah o tem, kako pomembno zaznamuje medosebne odnose in vpliva na naše lastno zadovoljstvo. Komunikacija je tudi del naše prezence javnega nastopanja in prav pri predmetu javno nastopanje in retorika, ki ga izvajam na DOBO fakulteti, se mi zdi še toliko bolj pomembno, da študentke in študenti razumejo, kako jim lahko to znanje koristi pri njihovem vsakodnevnem delu in nasploh v življenju. Ob tej priložnosti bi se rada zahvalila tudi vsem mentoricam in mentorjem, ki s svojim delom omogočajo, da te moje ideje pridejo do študentk in študentov in tako pomagajo širiti to pomembno znanje. Seveda pa velik hvala tudi DOBO fakulteti, ki ob izjemno visokih standardih, ki jih zagotavlja in seveda tudi zahteva na drugi strani, omogoča nam, učiteljem, da smo pri svojem delu kreativni in nam daje svobodo pri odločanju o tem, kako bomo to znanje, ki ga imamo, prenesli naprej. Nagrado pa dojemam tudi kot obvezo in motivacijo, na nek način odgovornost, da se bom še naprej tudi v prihodnje izobraževala in si prizadevala za to, da najdem načine, s katerimi se bom študentk in študentov dotaknila na kar najbolj učinkovit način. Tako da hvala lepa za to priznanje, v veliko čast mi je.